Diham. Diham iz središča zemlje, najglobjih korenin. Diham iz trav, gozdov, polj, vinogradov. Diham iz oceanov, rek, potokov, iz srebrno lesketajočega se jezera. Diham iz zubljev, zubljev ognja in šumenja vetra. Diham iz dolin in gora. Diham iz sonca, lune, zvest neba. Diham, diham. Z vsakim dihom več me je, razširjam se, zgoščujem se, v čudovito žensko preoblikujem se. Vdihujem življenje, vdihujem strast, vdihujem sebe, svoje srce, jemljem prostor zase, za svoje telo. Vdihujem svobodo, vdihujem lepoto. Vdihujem pravico, vdihujem resnico. Diham. Je bil že čas za to. Ker jaz diham skupaj z ljubeznjo, lučjo, močjo. Diham z boginjo angelsko. Kako življenje neprecenljivo darilo je, ko si dovoliš dihanje. A mnogi ljudje leta in leta, kašni tudi desetletja, nimajo priložnosti in nimajo možnosti, da bi zares vdihnili življenje. Kajti za štirimi stenami se dogaja marsikaj. O tem se ne govori, pravzaprav je to tabu. In zanimivo je, da tudi ko se ljudem to zgodi, pozabijo. Pa ne zaradi tega, ker bi bil ta dogodek tako zelo nepomemben, ampak zaradi tega, ker je tako boleč. Danes bomo govorili o spolnih zlorabah. Tematiki, ki bo kar težka, pa vendarle tudi težke stvari se dogajajo v življenju in pomembno je, da najdemo rešitev. V moji družbi iz pod srca, iz poti srca, prihaja ta avtorica te knjige, iz katere tako zelo rada berem in prebiram, Milena Matko in partner Jernej Zorec. Lepo pozdravljena, dobrodošla. V naši družbi pa je tudi Alenka, ki nam bo zaupala svoj pogled na to, glede na to, da ima lastno življenjsko izkušnjo. Predvsem to me zanima. Tega v Sloveniji je verjetno več, kot si mi mislimo. Spolnih zlorab je bistveno več. Zdaj nekje ne, uradne statistike so, da ne bi bilo nekje, da ne bi nekje okrog 18. leta imelo za sabo izkušnjo spolne zlorabe že nekje vsako četrto dekle in nekje vsak peti fant. Ampak dejstvo je, da o spolnih zlorabah običajno ne govorimo, zaradi tega, ker nas je strah, ker nas je sram, ker se pravzaprav tudi bojimo, kakšna bo reakcija okolice. In še večji razlog za to pa je, da spolne zlorabe običajno potisnemo globoko vase, globoko v podzavest in se jih niti ne spomnimo. Oziroma se začenjamo spominjati ob nekih prelomnih trenutkih oziroma dogodkih v življenju. To so lahko velikokrat, recimo, spočetje ali pa rojstvo otroka ali ko so žrtve stare toliko oziroma ko so otroci žrtev stari toliko, kot so bile žrtve v času spolnih zlorab ali ko recimo pri ženskah nastopi menstruacija ali menopauza ali ko se dejansko zgodijo neki šoki v življenju in potem usporedno začnejo prihajati na površje še spomini na spolne zlorabe. Alenka, vi ste dogodek, neljubi dogodek spolne zlorabe, kar zakopali v sebi in se pozabili na to, ali kako? Sam dogodek, oziroma ti dogodki, ko so prevečkrat dolgoletni, so tako težki, da lahko edino tako oseba preživi, da sproti briše spomin. In ja, v bistvu jaz sem se začela spraševati, kaj se je dogajalo v mojem otroštvu. V tem času, ko je bila moja hčerka stara toliko, kot sem bila jaz, ko so se začele spolne zlorabe.
Raziskvala sem, brala sem knjige, hodila na delavnice, predavanja. In potem sem kar malo pozabila na to, ker je res pretežko se s tem soočati. Zdaj pa sem 3 leta nazaj začela hoditi k Mileni Matko na delavnice Pot srca in tukaj so se začeli v bistvu prebujati spomini. Te sem začela čutiti, tle sem začela v bistvu predelovati te travme, ki so globoko v telesu. Ker to, če se človek ne spomne, v bistvu potlači v podzavest, zato da preživi, ne pomeni, da telo ne ve. Telesni spomin obstaja. In pomembno je predelovanje teh travm. Je pomembno zaradi tega, da spravimo ven ta telesni spomin. Kako daleč ste? Predvidevali bi, da je proces zdravljenja tega kar dolg. Proces zdravljenja je v bistvu vsakodnevni in dolgotrajni. V bistvu se mora človek naučiti živeti s tem. Zaradi tega, ker ne moreš vplivati na to, kaj od zunaj te spomni na zlorabo. Ko ljudje slišijo spolna zloraba, mogoče mislijo tukaj tudi na kakšno posilstvo ali pa karkoli, ne vem, ženska, ki se sprehaja po temni ulici, ampak veliko tega se pravzaprav dogaja znotraj družine. Se večina spolnih zlorab dogaja v takšnem okolju, kjer žrtve v resnici zaupajo svojim, bom rekla, storilcem. Velikokrat se dogaja za 4 stenami doma ali se dogaja recimo, ne vem, v šoli ali nekje na neki skupini, se pravi tam, kjer so v bistvu osebe živijo, kjer delujejo in prihaja strani storilcev do teh spolnih zlorab. Običajno niti ne toliko na silo, ampak velikokrat tako z neko prijaznostjo, z nekim na začetku z vzpostavljanjem nekega zaupanja, neke bližine in šele potem velikokrat pride dejansko do spolne zlorabe. Ni pa spolna zloraba zdaj samo konkreten, bom rekla, spolni odnos oziroma penetracije, kot velikokrat mislimo. Ne? Ker spolna zloraba je pravzaprav vsako prestopanje tistih intimnih, svetih meja človeka. To so lahko tudi objemi, dotiki, poljubi, lahko so to že same, ne vem, perverzne misli ali recimo siljenje otrok, da gledajo spolnost odraslih oseb ali da gledajo pornografske filme ali revije. Jaz pravim, da je lahko neke vrste spolna zloraba že tudi to, da recimo neko osebo v mislih uporabimo za lažjo dosego svojega vrhunca in tako naprej. Ne? In je ta oseba lahko, ne vem, 1000 kilometrov stran, ampak če čuti, zaznava, da se nekaj dogaja, ampak ni nobenih dokazov, ne da se nič praktičnega reči, tlej, to in to se dogaja. Ne? Ljudje pridejo k vam tudi z takšnimi življenjskimi zgodbami spolne zlorabe in veliko krat jim pomagate ravno z igro vlog, ki smo jo spoznali zadnjič in če niste pogledali tega posnetka, potem hitro malce pobrskajte po našem YouTube kanalu in si poglejte to oziroma na vaši spletni strani sem videla tudi, da ste objavili. Jernej, ti veliko krat igraš vlogo igravca, tiste pomembne stvari, ki se v življenju zgodile ali pomembnih oseb, ki so na nas vplivale na dober ali na slab način, ko igraš vlogo žrtve ali pa povzročitelja, kakšna čustva gredo čez tebe, ker ti si dejansko v tem procesu prevodnik? Če začnem pri žrtvah, takrat, kadar igram žrtve, dejansko se zbujajo strahovi, se zbuja prav občutki, majhnosti, nečvrednosti, gnus, sram, krivda. V bistvu tudi konkretno se začuti na svojem telesu, začutim, kako se tudi fizično počutim v tistem času, ker največkrat pride do te otopelosti čustvene, da sploh ni možno odreagirati. In tukaj tudi pride velikrat pri stikih, kontaktih moški, ženska do težav, ker eden izmed udeleženih ne odreagira tako, kot v resnici
želi odreagirati, ampak odreagira zaradi pomešanih čustev, ravno kontra. Običajno se pravi, zmrzne. Ja, ali pa recimo velikrat s kakšnim smehom, pa z dobrikanjem, v resnici je strah, ampak kar tako na nek mehak način, v bistvu še pod kurtizijo, ki ima željo, da pride do kontakta, ga s tem v resnici še spodbudi največkrat. Ravno zaradi tega napačnega odreagiranja. Ne? Jaz bi se tukaj samo navezala, da mogoče ena najtežjih občutkov je sprejet dejstvo, recimo, da čutimo do storilca poželenje, da čutimo obsedeno z njim, da smo zaljubljeni v storilca. To se zelo veliko krat zgodi, zlasti, če se to dogaja v otroštvu in otrok zamenja vse to, kar se dogaja za ljubezen. Ne, bolečino, ki jo doživlja, pravzaprav zamenja za ugodje, za užitek. In če so to tudi ljudje, ki skrbijo recimo za otroka, se pravi za žrtev, se potem vzpostavi zelo nezdrav odnos. Ne. Je to ki tist, ga potem copy-pastejo, se pravi, kopirajo skozi naprej. Celo, skozi spolnost izkazujejo ljubezen, se pravi, da jim je tudi nekaj čist običajnega. Kot za denar. Kot denar, enako. Ne, enako. Je to tisti občutek, da velikokrat žrtve doživijo neke znake ljubezni, saj mislijo, da je to ljubezen, takrat recimo, ko jih ta oseba v resnici zlorablja. Ne. Lahko nekdo nikoli ne vzame otroka v naročje, ampak ga vzame samo takrat, ko želi še nekaj drugega od njega in je potem vse pomešano znotraj sebe. Te stvari, ki ste jih omenili, najbolj še tako čudno, ampak dejansko zadnji sem šla preverjati oziroma naletela sem na en članek, kjer je pisalo, da je fantazija največkrat ljudje oziroma ženske fantazirajo o tem, da bi bile posiljene. Ja, ker je to tako globoko zakoreninjeno že v sami družbi in tudi, če gledamo danes, je v družbi spolnost zelo prikazana kot nasilna groba. Vse je bolj v tem sistemu, kot je v bistvu v pornografiji oziroma prostituciji. Ne? In potem posledično, velikokrat, da pridemo do neke potešitve oziroma zadovoljitve v spolnosti, se poslužujemo potem raznih, rekla dobesedno, perverznih prizorov, misli in tako naprej. Prej, ne. Ampak to je v resnici eno tako umetno ustvarjeno vzburjenost in tako naprej. Nima to zares podlage v neki globoki ljubezni, medsebojnem spoštovanju, zaupanju, toplini. Kar nekaj delavnice vam obeta. Zdaj, če omenim recimo 26. v Novem mestu človek gospodar svojega življenja, potem 5. marca v Mengšu sporočilo srca, pa 12.3. obred polne lune, 19. marca v Mengšu ljubeča družina notranje moški, zanimivo, in pa 26. marca v Novem mestu ravno to razreševanje spolnih zlorab. Alenka, katera je bila mogoče prva tista delavnica, ki si se jo sama udeležila, kajti rešitve za te slabe spomine, spolne zlorabe v otroštvu si poskusila pravzaprav razreševati še kje drugje? Ja, več let sem na razno razne načine želela priti do teh spominov, tudi v regresije hipnotične, nehipnotične sem šla. Bil je čas, ni vedno pravi čas. Morajo biti take okoliščine v življenju, da je to varno in da je prav, da pride ven. Udeležila sem se večjih sklopov teh delavnic pod srca in zmeraj v vsakem tem sklopu gre globje. Na začetku, če so res tako boleče izkušnje in spomini, ne prideš do tega, v bistvu sploh ne veš. Potem pridejo spomini, pa ne veš, kaj se dogaja. Ne moreš priznati, ne moreš sprejeti, zaradi tega, ker se ti v bistvu življenje postavi na glavo. V bistvu vidiš, da to, kar imaš ti v spominu, da je bilo, ne vem, tvoje otroštvo, tvoje življenje do zdaj, je laž. Wow. In ko prideš do tega spoznanja, kateri je potem naslednji korak? V bistvu najpomembnejše je, da pridemo tudi do čustev. Ne? Ampak tukaj je pa tako plaz za plastjo, ne? Ker najprej recimo lahko pride na površje ravno to, kar sem omenjala, od neke
pripadnosti v bistvu storilcu, do zaljubljenosti. Potem za tem običajno pride na površje jeza, ki se veliko krat stopnjuje prav tisto do morilskega besa, ne? Prav tisto občutek, mislim, če te dobim v roke, ne? In tako naprej. Alenka, je bilo tako tudi pri tebi, ta jeza? Ja, tudi. Dodala bi tle pri teh občutkih, da je pomembno, da se te občutke izrazi. In to izrazi na varen način. Se pravi, jaz, če sem jezna, če sem doma, si na tla vržem polštre, koutre in boksam, tolčem, ne vem, skačem. Pa se greš zdret v gost? Se grem zdret v gost. Drugi ne kasira en človek. Ne? Ja, ali pa v avtu. Verjetno, jer ne, najslabše, da se zderemo pol na enega bližnega doma, ne? Najslabše, da ne naredimo s tem nič. Ker to definitivno pripelje do problema, ko tuk stvar postane napeta, da se zlije točno tam, kjer je najmanj treba. Se pravi, bistvo je, da če se občutki pojavijo, če se neke težne pojavijo, nekaj z njimi treba narediti. Bojda, da v naravi je najbolj to, zaradi tega, ker narava predela, ne, določene stvari, da ne ostajajo zadeve v prostoru. Ja. Jaz bi pri občutkih potem dodala še, da veliko krat prihaja zelo veliko gnusa na površje, sramu, krivde, strahu, tiste panike, kaj naj pa dejansko zdaj naredim in tako spraševanje, kako sploh v življenju naprej. Veliko krat pride potem do zavračanja sebe ali pa jeze nase, kako se mi je to sploh lahko dogajalo in tako naprej. Ne, tako da to je plaz za plastjo v bistvu, enkrat ena zgodba, drugič druga. Oziroma en pogled, ne? Ja, en vidik, pa drugič naslednjega, pa na tretjič. Se pravi, ko lupiš čebulo. Ja. Nekje sem gledala en prispevek, ki je govoril o tem, da ogromno ljudi, ki so pretežki, tudi otroci že, ki imajo dejansko desetine preveč kilogramov, da se na nek način želijo obvarovati s tem. Ne? Ja, ker je tisto občutek, če imam neko zaščito, potem ne morejo pride dejansko do mene. Ne? In zdaj posledice v bistvu spolnih zlorab se kažejo tako na čustvenem, kot na mentalnem, kot na duhovnem in na fizičnem nivoju. In na fizičnem nivoju gremo običajno ali v dve skrajnosti. Ne? Ali se poskušamo nekako zaščititi in tudi z oblačili, recimo z nekimi ohlapnimi in podobno, ali pa gremo v zapeljevanje, v zelo, bom rekla, razkazovanje lahko tudi sebe, v tisto seksi podobo, če temu tako rečem. Ne? In ali smo potem lahko posledično spet dobesedno obsedeni spolnostjo, ker je to tisto občutek, da je to v bistvu ljubezen, da rabimo to, ali je pa to sploh samo namenjeno neki sprostitvi notranje, bom rekla, stiske, bolečine, ali pa po drugi strani recimo popolnoma zavračamo spolnost ali pa se bojimo kakršnekoli intimne bližine, spet dotikov, poljubov in tako naprej. Se pravi, ali v eno ali pa v drugo skrajnost absolutno pa ni ravnovesja. Ni nekega ravnovesja v bistvu. Veliko krat potem prihaja do skrajnosti in tudi do besedno premetavanja iz ene skrajnosti v bistvu v drugo. Ne. Veliko je tudi težav tukaj na področju prehranjevanja običajno. Ne. Ali je bulimija, anoreksija ali sploh zavračanje kakršnekoli, bom rekla, hrane, bruhanje. Ženske imajo veliko krat posledice tukaj tudi recimo tako razne težave z rodili, vnetja, ciste ali zelo boleče ali neredne menstruacije. Veliko krat so tudi težki porodi, ker porod je recimo en tak močan dogodek, ki v telesu sproži spomine na neko bolečino, ki jo je lahko telo že doživljalo, na nekaj neprijetnega. In se potem tudi avtomatsko to prenese na otroka, ki se rojeva v takšnih okoliščinah. Treba je torej narediti stop zdaj, ne? Ja. Sam pri sebi. Ja. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih posredovala. Hvala, Alenka. To je velik pogum, da si upaš govoriti o tem. Upam, da se zavedaš tudi, da s tem marsikomu pomagaš. Da se dejansko, da si prizna in da tudi sam začne delati na tem. Najlepša hvala, torej 26.3. v Novem mestu bo posebej delavnica ravno na to teme reševanje, torej spolnih zlorab. Vi pa se malce vprašajte, katere so tiste stvari, ki so se vam v življenju morda dogajale, kaj je tisto, kar morate sprostiti in predvsem na kakšen način boste te zakopane občutke, te travme tudi
izrazili. Absolutno, kot ste slišali, ni pravi način, da to izrazimo na hišnega ljubljenčka, partnerja, mamo, očeta, kogarkoli pa že, ampak da se greste po domače povedano zdret v naravo. Še kakšna informacija o poti srca najdete torej na njihovi spletni strani, sicer pa tudi na www.klepetobkavi.si. Verjamem, da bodo pripravili kakšen članek, tako da tam dobite še več informacij. Imejte se radi.